Baritonista Antona Šublja, smo vas na to novembrsko sobotno popovdne povabili Kulturno društvo Groblje in Osnovna šola Ljubica na predstavitev knjige knjižnega prvenca operni pevec Anton Šubelj z Ljubice, mladih avtoric Nike Grošelj in Lare Tekavc ter njune mentorice Vilma Pretačnik Mrčuje. Za mešani pevski zbor Klas je letošnje leto jubilejno. Intenzivno se pripravlja na 20-letnico delovanja, v zboru pa prebiva tudi pranečakinja Antona Šubelja, gospa Helena Šubelj Gregorič. Naše pesmi. Slišali smo velike umetnike, pa nihče teh se še ni osvojil naših src in duš kot gospod Šubelj, kajti on je našega naroda sin. Zato tudi vas naš. Tako navdušeni so bili naši vojaki v Ameriki nad Šubljevim prepevanjem. V Jaršah in na Rodici je doma pesem in tu so bili doma pevci, solisti in pevski sestavi, ki so slovensko, ljudsko in umetno pesem ponesli širom po Sloveniji, izven njenih meja in tudi čez lužo. Svojo nadpovprečnostjo, svojim delom in dejanji so zaznamovali čas in razmere, v katerih so živeli. Bogato pevsko tradicijo prednikov nadaljujejo zbori in mladi solisti. Eden izmed njih je Tadej Cerar, ki bo zapel ljudsko Soše Rožce, na klaviru ga bo spremljal Peter Pogačar. Še nobena od tako izjemno uspešnih raziskovalnih nalog učencev ni doživela knjižne izdaje. Zakaj pa ravno ta? Zasluge ima prav Anton Šubelj sam z vsemi svojimi uspehi, ki jih je dosegel. Naj povem, da smo raziskali natančno samo dve leti in smo za tisti dve leti, 28-29, v prejšnjem stoletju, našli kar 52 člankov v ameriških slovenskih časopisih. Njegovo delo je res izjemno, predvsem v Ameriki in s tem, ker je tako pomembno za ameriške Slovence, mislim, da moramo biti ponosni nanj, tudi Slovenci v domovini.
Kvintet Pirnat, ki ga bomo v našem kulturnem programu slišali pred predstavitvijo življenjepisa baritonista Antona Šublja, nadaljuje tradicijo očetov, dedov, družinskega petja, legendarnega okteta bratov Pirnat iz Jarš. Slišali bomo ljudski Napoljani in nocoj pa oh nocoj. Umetniški vodja kvinteta je Luka Pirnat. Rodil se je leta 1899 na Rodici ter umrl leta 1965 v Clevelandu. Osredotočili sva se predvsem na dve leti njegovega življenja, ki sta bili zanj zelo pomembni. To je bilo njegovo prvo potovanje v Ameriko v letih 1928 in 1929. Anton Šubl se je rodil Francu Šublju in Marjane Šubl 26. aprila 1899 kot deseti otrok. Zaradi različnih krajev rojstev njegovih bratov in sester sklepava, da se je njegova družina pred njegovim rojstvom pogosto selila. Samo on, deseti ter zadnji otrok v družini, se rodil na Rodici. Tam so leta 1922 tudi dokončno odkupili staro hišo. Na sliki je Šubljeva rojstna hiša, ki ima že vzdigala večja okna ter vrata, na desni sliki pa je ta del Šubljeve družine. Leta 1903 njegova najstarejša sestra Marija, ki se je poročila v Mekšu, oče Franc, gozdarski delavec ter mama Marjana, Ševilija Slavnikov, to pa Šubl. Življenje v številni družini je bilo težko. Mali Tonček je bil čudežni otrok. Menda je prej pel kot govoril. Iz tega obdobja sta zapisani dve zanimivi zgodbi. Na Rodici je živel neki kovač, ki ga je Tončkovo petje zelo prevzelo. Zato mu je kupil hranilnik pešička in mu za vsako novo pesem, ki se jo je Tonček naučil, dal en kovanec. Tonček je tako še z večjim veseljem pel. Za njegov četrti rojstni dan so se Šubljevi zbrali v hiši in kovač je odprl Tončkov hranilnik. V njem je bilo 75 kovancev, kar pomeni, da je Tonček že pri 4 letih znal zapeti kar 75 pesmi. Mama Marjana je ustanovila in vodila pevski zbor, ki prepeva v bližnji grobeljski cerkvi. Zapisana je zgodba, ko nekega dne pri maši ni bilo pevcev. Mama Marjana je za rokav pocukala 6-letnega Tonija ter mu prišepnila. Tiha maša pa že ne bo. Šla sta na kor in odlično pela v duetu. Mati sopran, Toni pa alt. Tako je Tonček postal prava pevska zvezda. Iz otroštva je Anton Šubl rad povedal naslednjo zgodbo. Ko ga je mati poslala po kvas v trgovino, da bi zamesila kruh, so ga gostje na vrhu vrtu Slokarjeve gostilne zadržali. V žep so mu dajali denar, da jim je pripeval. Ko se je z veliko zamudo vrnil domov, ga je mama že čakala na pregu in mu že odale čubala. On pa je potolažil tako, da se je potrepljal po žepu in dejal, sem pel in veliko zaslužil. Osnovno šolo je Anton Šubl obiskoval v Jaršah in v Mekšu. Ohranjene sorodovalnice učiteljice Angela Janša iz šolskega leta 1907-1908 Anton Šubl je imel same odlične ocene. V času Avstro-Ugrske so bile to enice. Jaški učitelj Tomo Petrc je večkrat dejal,
Kakšna škoda, da ta fant ne more v ljubljansko šolo. Zaradi pomankanja se mu je Anton Šubelj že z 10 leti zaposliti. Vsak dan je pred poukom in po njem preznašal pošto po hišah. S prihranki si je kupil rabljen klavir, sproti pa si je kupoval notno gradivo. Po končanju osnovni šoli se je zaposlil v domžalski slamnikarski tovarni. Ob večerih in ob nedeljah je bil zelo aktiven v kulturnem društvu, v igralski skupini in v pevskem zboru. 14 leti je že vodil zbor v domačem kraju. Leta 1917, eno leto pred koncem prve svetovne vojne, so ga mobilizirali v vojsko. Ko je prišel domov, je vzel s seboj veliko not. Povedal je, da tudi v vojski veliko poje, največ oficirjev. Po vrnitvi pa je dejal, da ga je prav petje rešilo, da je preživel. Po prvi svetovni vojni se je zopet aktivno vključil v društveno življenje. S prijateljem, kasneje tudi opernim pevcom Jožetom Gostičem iz Homca, sta priredila veliko dobrih obiskanih samostojnih koncertov. Režiral je igre in igral, naprimer Molierovo komedijo Namišljen bolnik. V neki predstavi v Mengšu pa ga je opazil dramaturg Pavle Golija in mu omogočil igranje v ljubljanski Drami. Anton Šubelj si je želel nadaljevati študij za pevski poklic, vendar pa ni imel srednje šole. Za pomoč je prosil Matija Hubada, direktorja glasbenega konzervatorija v Ljubljani, uspešno je pravil sprejemni izpit in 5-letni študij petja in dramatike končal v kar 4 letih. S pomočjo sestre Johane, ki je bila v Ameriki, se je v letih 1922 in 1923 izpopolnjeval na glasbeni akademiji v Berlinu. Od leta 1923 do 1927 je pel in režiral v ljubljanski operi. V 4 letih dela je nastopil v 42 vlogah. Med njimi je bila tudi vloga Žida v operi Zvezdave ženske in vloga Markiza v operi Manon. V januarju 1928 je Anton Šubelj odpotoval v Ameriko. Datumi odhoda se v različnih virih razlikujejo. Najbolj verjetno pa je, da je odpotoval 12. januarja najprej z vlakom iz domačega kraja do Bremna, nato pa z ladjo. Potovanje z ladjo do New Yorka je trajalo 5 dni. Anton Šubelj se je v New Yorku po 21 letih srečal s svojima sestroma Franco in Johano ter z bratoma Pepetom in Gustavom, ki so že več let živeli v Ameriki. Tam je ostal skoraj 2 leti. V tem času je imel 86 koncertov v mestih od vzhodne do zahodne obale ZDA. Konec septembra 1929 je Anton Šubelj v New Yorku napisal pismo sestri Mitski Kombare v Mengeš. Sporočil je, da se vrne v domovino. Piše tudi, da bo 29. septembra naredil še zadnji koncert za Dom slepih v Ljubljani. Nekaj tednov po vrnitvi v domovino je nadaljeval pevski študij v Milanu. Zelo rad je obiskoval predstave v Milanski Skali. Na Milanskem radiju je imel tudi enourni koncert črnskih duhovnih pesmi. V aprilu 1930 je imel koncert s črnskimi duhovnimi pesmimi v Berlinu. Na klavirju ga je spremljala Marica Vogelnik, pred izbrana umetniško kritiko pa je dobil zelo dobre ocene. Takole je časopis Jutro povzel v zdišnjem sajtu. Šubelj je svoj vrstni pojav tako v glasu kot v prenašanju. Najimenitnejše učinke doseže z minimumom zunanjih efektov. Ležerno obladovanje glasu mu omogoča veliko virtuoznost o popolni naravnosti. Še v istem mesecu, aprila 1930, je Anton Šubelj priredil koncert črnskih duhovnih pesmi za domačo publiko v Ljubljani. Na klavirju pa ga je zopet spremljala Marica Vogelnik. Časopis Slovenec je naslednji dan zapisal: dvorana ni bila nabito polna, toda prisrčen nastop gospoda Šublja, originalnost pesmi, njegovo izrazito podajanje in pevske vrline izvajalca so poslušalstvo takoj pridobile. Gospod Šubelj je ta čas pridobil prav lepo pevsko tehniko, ojačal in v vseh legah izenačil glas. Iz presenetljivo prepričevalnostjo je podal črnske duhovne pesmi, polne naivne mistike. Konec leta 1930 se je Anton Šubelj stalno naselil v ZDA. Skupaj s pianistko Rudhal je prirejal popularne šolske in komorne koncerte. Prvi koncert je imel že 29. novembra v New Yorku in naslednji dan v Chicagu. Razdaljo med mestoma pa je premagal z letalom.
Od leta 1932 vse do leta 1946 je bil Anton Šubalj zborovski pevec in solist v newyorški metropolitanski operi. V tem času je v Clevelandu organiziral mladinski pevski zbor. Leta 1940 pa je v Clevelandu sodeloval pri ustanovitvi glasbene matice, ki je nastala iz svobodnega pevskega društva Zarja. Zadnjič je obiskal domovino leta 1964. Tedaj je kot predstavnik ameriških Slovencev obiskal jugoslovansko vlado v Beogradu. Mudil pa se je tudi na Ohridu. Ob zadnjem slovesu je povabil vse svoje otroštvo na poslovilno srečanje. V slavniku je Stane Stežar takole opisal njegovo slovo o domovine. Ob svojem drugem obisku v domovini leta 1964, ki je bil žal zadnji, mu je bilo tako težko, da je rekel, naj ga nihče ne spremlja na železniško postajo. Tega pa se niso držali člani slovenskega okteta. Na ljubljanski železniški postaji so se na skrivaj prikradli pod njegovo okno in zapeli, kje je mu imeli dom in pesem gor čez Izolo. Šublju so se orosile oči, obraz se je zakril z dlanmi, vlak pa je v tistem trenutku potegnil. Tako se je Šubalj zadnjikrat poslovil od domovine. V Ameriko se je vračal z ladjo skozi gibraltarska vrata, ker je imel zelo slabe izkušnje z letali. Domači me je obljubil, da se bo naslednje leto spet vrnil. Žal pa ga je prehitela smrt in umrl je 9. junija 1965 v Clevelandu zaradi srčne kapi. Umetnik je pel, pel, naše duše pa so z njegovo pesmijo zdaj vriskale, zdaj plakale. Očarani in fascinirani smo ga poslušali. Divili se lehkobi njegovega lepega in polnega glasu, ki je božal naše duše, prodiral v njihove najgloblje in najskritejše globine ter dramil čustva, ki so že davno zadremala v našem težkem, prozaičnem boju za obstanek. Z odlomkom iz članka, ki je bil objavljen 10. maja 28. leta v Preletarcu, je zaznati, kako priljubljen je bil Šubalj pri naših rojakih. Tudi sicer je bil v tujini bolj cenjen kot doma. Bil pa je tudi član ljubljanske opere. Veseli smo, da lahko danes pozdravimo gosta z ljubljanske opere, sopranistko Rebeko Radovan in baritonista Marka Kobala. Prisluhnimo duetu Enore in grofa Lune iz četrtega dejanja Verdijeve opere Trubadur, na klavirju jo bo spremljala Jelena Bolibaš. Ustvaril sredi novega sveta majhno kulturno Slovenijo in presadil ljubezen do slovenske narodne in umetne pesmi tudi v srca mladih in tudi tujim narodom predstavil visoko raven slovenske glasbene kulture. Prisluhnimo in poglejmo, kakšno je bilo Šubljevo prvo ameriško potovanje. Miha in Lara, še enkrat je bolj drobanje. Že omenili, je Anton Šubalj prvič prispel v New York konec januarja 1928. Prvo zaposlitev je dobil že čez 14 dni v Luterski katedrali v Brooklynu, kjer je vsako let nedeljo pel kot solist.
To je bilo za takratne razmere izjemno, saj je bilo samo v New Yorku okoli 10.000 pevcev brez dela. Konec februarja še istega leta je imel prvi samostojni koncert v New Yorku. Glasilo KSKJ je o tem koncertu pisalo. Koncertna dvorana je bila napolnjena do zadnjega kotička. Ne le, da so bili zasedeni vsi sedeži, ampak tudi stojišča v beži in na verandi, kljub zelo mrzlemu vremenu na dan koncerta. Drugi koncert je imel skupaj z gospodično Grafek v Ameriki rojeno Slovenko, ki je bila tudi članica Metropolitanske opere. Tretji koncert pa je izvedel za Američane na parku Avenue, kjer je živela njujorška Rita. Za radio je zapel samo eno pesem, kar pa je bilo odločilno. Po predvajanju pesmi na radiju je dobil veliko pisem ameriških Slovencev, ki so ga vabili na koncerte. Zato se je odločil, da gre na koncert na turnejo. Od konca februarja do junija 1928 je imel 15 koncertov. Največ v Clevelandu, središču ameriških Slovencev, v Chicagu in v drugih krajih Ohaja in Illinoisa, kjer so živeli Slovenci. Odziv ameriških Slovencev je bil izjemen. Ameriška domovina, časopis Clevelandskih Slovencev je poročala, da je bilo na Šubrovem koncertu 22. aprila navzočih 2000 odraslih, na posebnem koncertu 25. aprila pa 1500 otrok. O Šubrovem koncertu v Chicagu 29. aprila je Prosveta časopis Slovenske narodne podporne jednote zapisala. Dvorana je bila nabito polna. Občinstvo je izkazalo takšno hvaležnost, da je ni moč opisati z besedami. Veliko obiskovalcev obiskuje tudi čikaško opero in poznajo pevce svetovnega slovesa. Sedaj so slišali pevca svoje krvi, ki se je z lahkoto meril s velikimi tujimi imeni. Aplavz je bil tako silen, da je moral pevec dodati še 8 skladb, ki jih ni bilo na programu, 2 pesmi pa je dvakrat ponovil. Maja 1928 je koncentriral v Chicagu. 3 večere je pel na radiju, pel pa je tudi za snemanje gramofonskih plošč, ki jih je izdajala založba Kolumbija. V slovenskih ameriških časopisih iz leta 1930 so ugotovili, da je založba Kolumbija ponudila 16 čudovitih plošč. Ko je imel koncerte za Američane, je bil uspeh enako velik. Iz Chicaga je bil povabljen na New York, da poje visoki družbi na čajanki v čast jugoslovanskemu veleposlaniku. Julija 1928 pa si je Šubel vzel dopust, ki ga je preživel na Floridi. Medtem, ko je bil na dopustu, je začel dobivati ponudbe ameriških družb za koncerte. Do tedaj se je za vse koncerte dogovarjal sam in to po večini le v slovenskih naselbinah ameriških mest. Po počitnicah pa je sprejel ponudbo ameriške koncertne družbe Adult of Education, ki ga je vezala za 40 koncertov od New Yorka do San Francisca. Dogovorjeno turnejo je začel sredi septembra 1928 v New Yorku. S koncertom na neslovensko-ameriško publiko uspeh prvega koncerta v okviru tega dogovora je prekašal vse do tedanje. Šubel je tedaj imel že velik renome in razprodani koncerti so bili najboljši dokaz njegove popularnosti. Pol programa je pil v angleščini, v drugem delu pa je pil slovenske ljudske pesmi oblečen v verensko narodno nošo. Sredi januarja 1929 je bil v San Francisco v Kings of Columbus Auditorium oblečen v narodno nošo, je pil slovenske in hrvaške narodne pesmi. Šubljen koncert v San Francisco so predvajali tudi po radiju. Še med predvajanjem koncerta je radijska postaja dobila nešteto telefonskih pozivov, naj koncert ponovi. Zato je za 15 minut podaljšala program. Na sporedu so bile same slovenske narodne pesmi. Anton Šubel je od februarja 1928 do septembra 1929 v Ameriki izvedel 86 koncertov. Za te vse smo našli podatke v slovenskih ameriških časopisih. Največ koncertov je imel v februarju leta 1929 kar 11, v oktobru in decembru 28 pa po 9 koncertov. Največ koncertov v državi Ohio 21, kar predstavlja kar 1/4 vseh njegovih koncertov na tej turneji. To je razumljivo, če vemo, da je v državi Ohio mesto Cleveland središče ameriških Slovencev. V Illinoisu in Pensilvaniji je bil po 13 koncertov, 9 v Minnesoti, 7 v New Yorku in tako naprej.
Държава е взидела, по катилх е ми шубъл концерте, приказуем таката. Концерте е ми в 14-х амерских звездних държавах, в 45-х амерских мислих от усходне до заходне овале. Тако е с влаком и на автобусом препутала вече от 70 тисяч километров. 3/4 концертов, але 37% концерт е ми в 3 държавах. Охайо, Иллинойсу, Миресити и Нью-Йорку. Шубелева първа концертна турнея по Америки е била изимно успешна. То доказуе часописни членки, ки всі поручаю, да са били негови концерти разпредани, дворяне па видно полне. Добила е одлични критике в сърх словинско-амерških и намерških часописи. Антон Шубел е такове коментирал свой успех. Народно писан са спрели изнадушене, зато ке са разумели беседа и мелодио. Отпърли се сърца и тако са ми мои да взели. Интерпретацията се спрели тако ради, зато кър са ми шлепи с миресни сърца и зато кър са их разумели. Той ми човек другаче пое своя народни писми, кът па дома, кай ти леко си от своя домача земне, боли любиш. Словински часописи, сложи петто говорен за 40 концертов по всей Америки, велико писали о Шубелю. Касне, да тоди англо-амерички часописи, нисо вече рани с попало. Па вънда вишло все тако гледко. Часопис Ютро се спрашуе какво се очекувала на уредништва словенски дивников в Америки, прикаюча писма из домовине. В них е писало, да е у Лидиани ще много больших пилцев, като е Шубел, и да не рай ти повабил Америко. Заради тега туди Антона Шубел ни мога бити върху. Очитно са били некатери посамезници домовини Шубел зелу неочливи, да е Америки достигал тако велик успех. По първи облетници смърти, спомнати 1966, и Шублова ръчна хиша обискал и педнил за пил негов пилски спори с Кюмерда. Така ето са члени разбене матице, принесли спомиска площа с неговим релифом. Дилок и паля Бориса Божана. Каснее е словенски октит дал площа притредити на негова ръчна хиша. Спомина са посветили туди амерички словенци. В новембро 1966 со Словенском народном дому в Кливленду открыли негов портрет, ки га издирала Флоренс Лили. В Америке живичи социолог Еди Губец и лета 1960 в английски написал книгу за словом «Скранска дворана в Каннинген Холл», живописато на Шубля, словенскига и сиренскига певца и глазбенега педагога. Музей в Ингер са дали тук книга превести в словенщина, в части нашега разискования е бил превод шевидно дилово градиво. Упамо да бу та книга енкрат ишла тоги в словенщини. Пред зачетком разискования о Антону Шублю нисо видели скоро ни чиста, разен тега да се по нему минуе улица в ближини наше шоле. По едно нито разискования сме готовили да е в свету досегал енкратне, не представлива велика успеха. Upava, da smo s prvo knjigo Antonu Šublju v slovenščini vsaj malo pripomogli k temu, da bomo Antona Šublja bolje poznali, da bomo znali ceniti njegov glasbeni talent in uspehe, ki jih je dosegal po svetu, predvsem v Ameriki. Vprašali ste me, če se mi je kaj posebnega dogodilo, ko sem nastopal v Metropolitanski operi. V operi je bila stavka zaradi mene. Zdi se skoraj neverjetno. Vendar je res. Tedaj sem bil izvoljen predstavnik opernega zbora. Organizacija glasbenikov je pritiskala na zbor s pogodbo, ki za nas ni bila sprejemljiva. Zato je nisem hotel podpisati. Takoj sem bil odpuščen. Vendar me je zbor podprl in razglasil stavko. Vsi pevci so bili anonimni in zmagali smo. To je bil velik dan v mojem življenju. In komaj ga znam dovolj dobro opisati. Pevci so me nosili na ramah in prepevali moje najljubše operne arije. Številni časopisni poročevalci, ki so bili navzoči, so pozabili na svoje zapiske in se pridružili pevcem pri skupnem veselem rajanju. No, tudi tak je bil baritonist Anton Šubel. Še enkrat pa na oder vabil opernega solista, baritonista Marka Kobala, da nam zapoje arijo Rigoleta iz drugega dejanja Vernijeve opere Rigoleto. Na klavirju bo Jelena Bodovaš. Partigiani,
smo pričeli z zvočnim posnetkom Šubljeve interpretacije slovenske ljudske, pa ga še zaokrožimo tako. Gor čez Izrael. Prebivali, stali, stalo.